Od leta 2008 obstaja na Koroškem zakon o gospodarjenju s čebelami, ki dovoljuje izključno gojenje čebele karnike. Uvajanje vzhodnih čebel in trgovanje z njimi je prepovedano. Na Koroškem obstaja 106 čebelarskih društev, ki opozarjajo čebelarje, da je njihova dolžnost gojiti karniko. Za prisežene čebelarski strokovnjaki izvajajo glede tega redno kontrolo. Na Koroškem obstaja 13 plemenilnih postaj, ki pa so po odredbi zaščitene. Plemenišče zagotavlja ohranitev genetske mnogovrstnosti čebele karnike v naši deželi. Na področju severnega predela Karavank se nahajata dve plemenilni postaji. Ena je na Kočni pri Železni kapli, druga pa na Johansen Ruje pri Bistrici v Rožu. Za ohranitev karnike Karavanke je potrebno podvzeti številne korake. Odbor čebelarjev gojilcev, ki šteje 35 članov, skrbi za nego karnike Karavanke. Junija in julija prinesejo mlade matice na obe plemenilni postaji v dolino Kočne in na Johansen Ruje. Čebelje družine so pod stalno kontrolo, zato da se, če je potrebno, izvede takojšnja zamenjava matice. S stalnim posluževanjem plemenišč dosežemo rodovniško pasmo. Odborniki za gojitev karnike Karavanke so člani zveze ACA, Austria Karnika Association. Čebelarji stremijo za tem, da se izvršuje naravno parjenje, kar je potrebno za dolgoročno ohranitev biodiverzije. Selekcija v čebeljem rodu je nujno potrebna. Izsleditev kubitalnega indeksa, barvanje čebeljega zadka, ugotavljanje dolžine dlak, potem se karnika znanstveno določa. Takšno je znanstveno delo šolanih čebelarjev. Čebelarji, gojilci poskušajo izslediti določene pokazatelje v posameznih družinah in jih vnesti v svoj čebelarski katalog. Naprimer, stanje voska, mirnost čebele, donos medu, čistilni nagon, odpornost proti varozi.
Imamo skupno častno nalogo in odgovornost, da naravni čudež Karniko obvarujemo in jo neokrnjeno izročimo bodočim generacijam. Karnika je naša skupna kulturna dediščina. Sind schon spezialisiert auf dich. Sehr gut, dieses Tier betreffend. Gell? Es ist das eine Wildbiene. So groß. Und stammt direkt aus dem Mittelmeerraum. Das ist wichtig, dass man diese Motive in Natura sehen. Die sind so klein, das nicht so gut, da ist den Dock und daran nicht. Ja? Siehst du? Siehst du? Ja, sie sind. Und dann weißt du auch, wie sie bei der Bestäubung voll aktiv sind. Ja? Binnen.